Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, en lep dober večer v naši tedenski izdaji. Tokrat zanimivim gostom v nadaljevanju spoznamo, kaj se dogaja v zgodovinskem arhivu v Celju. Dr. Borut Batagelj bo z nami. Pozdravimo ga v našem studiju čez nekaj trenutkov. Tako, dr. Borut Batagelj je v naši družbi direktor zgodovinskega arhiva Celje. Borut, dober večer. Dobar večer. Tikala se bova, verjamem, da gledalke, gledalci ne bodo zamerili, ker konec koncev delujemo, sodelujemo že ogromno časa. Najprej, Borut, povej mi, kako je zdaj v tem trenutku v zgodovinskem arhivu Celje, oziroma že kar zadnje leto te lahko vprašam, no, kako ste se soočili s temi koronskimi, protikoronskimi ukrepi? Ja, se je odveč na nek način ponavljati tole zdaj zgodbo, kako pravzaprav vsi smo bili od tega na nek način prizadeti, ampak res bi rad pogledal pozitivno na to, na to zadevo. Z druge strani smo se tudi marsikaj naučili, marsikateri procesi mogoče zdaj poteka dosti hitreje kot poprej, dosti smo dali na te procese digitalizacija, veliko stvari rešujemo zdaj direktno kar preko elektronske pošte, preko dosti moji sodelavci, moram jih pohvaliti, tudi komunicirajo pravzaprav prek telefona različnih zadev, tako da v bistvu kar neki smo ene zadeve uskladili, da ni na nek način se že prej resnici na ljubljo ni bilo neke gužve recimo v arhivu, ne? Ampak te zadeve, ki so, ne, se pravi predvsem ta gradbena dovoljenja, to se tudi zaenkrat se vidi, kako recimo tudi na nek način ta nepremičninski trg je zaživel in tako. In teh zadev ogromno pravzaprav so delavci rešujejo, posredujejo to dokumentacijo, ne, največ, no, bom rekel, za te upravne, tudi za sodne postopke, kar nekaj tega gradiva, ne, tako da to pravzaprav smo na nek način speljali precej bolj na ta način, da pač je pač brezstično, ko smo se zdaj naučili to tako govoriti. Uporabljati, ja. Ja, in z druge strani, no, to je ta večji del naše dejavnosti, na nek način, ki je bil zdaj v teh mesecih pravzaprav tudi dosti izpostavljen, drugi je pa ta, da lahko poveva, da je pravzaprav zdaj že odprta tudi čitalnica za raziskovalce. Ja. Ker to je tudi en pomemben del, pravzaprav nek izvorni del, ne, kar arhivsko gradino pravzaprav služi raziskovanju. Ne. In zdaj tiste zadeve, ko jasno ne moramo skomunicirati po telefonu, kar nekdo rabi, potrebuje, točno konkreten dokument, seveda raziskovalci, če bodo šli raziskovati neko temo, potrebujejo dostop do večje količine gradiva, morajo te zadeve pregledovati. Tako da zdaj imamo na nek način, tudi to pravzaprav na nek način, po nekih predpisih, ki so nam bili sporočeni, tako da, če rečeva zelo grobem, po en pravzaprav raziskovalec v naši čitalnici, se po predhodnem naročilu se lahko oglasi pri vas, ja. Mu damo prosti termin in potem pravzaprav tudi lahko raziskuje to gradivo. Tako pa da je zdaj zanimanje verjetno, ne? So ljudje komaj čakali, da pridejo, ja, ne? Ja, je in tudi zdaj imamo, mislim, da kar zasedene te termine. Pravzaprav, no, se tudi z enim razumevanjem so veliko pravzaprav tudi pristopili ti raziskovalci. Vemo, končni fazi je kar nekaj teh študentov, ki delajo diplomske naloge, ne samo zgodovinarjev, arhitekture, naprimer, dosti je takih ljubiteljskih raziskovalcev, ki prihajajo, pripravljajo diplomske, seminarske naloge, ne, tako da zdaj smo na nek način jih razporejamo in pravzaprav zdaj ta stvar tudi tekoče teče, če lahko rečem iskreno, pravzaprav na nek način tudi nam to ustreza, ker z druge strani smo opazili v preteklosti, v tistih prejšnjih, normalnih časih, da se tudi ti raziskovalci oziroma ti niso vedno držali. Ne? Tako da je nekoga neko gradivo čakalo tam v čitalnici tudi po več tednov. Ne? In je pol se javil čez dva meseca, da bi prišel, ko smo to pač že pospravili nazaj v skladišče. Tako da na nek način nam ta način naročanja kot k zdravniku, doktorju, pravzaprav tudi na nek način celo ustreza. Je zdaj en red, ne, ki mogoče včasih ni bil čisto. Ne? Tako, tako. Dobro, super. Drugače, ekipa ste zdravi, načeloma vse ok? Ja, moram prav izpostaviti, no, sej na nek način je narava dela v arhivu predvsem vezana na gradivo. Ja. Ne? In te zadeve so tudi v našem okolju znotraj ni prihajalo do nobenih okužb, ne, zaradi te narave dela. Jasno je bilo pa kar precej okrnjeno to delo, ki je vezano na teren, ker moji pač naši arhivisti, kolegi dosti delujejo, ne, obiskujejo. Mi imamo kot zgodovinski arhiv Celja, ki smo regionalni zavod, imamo približno 500 ustvarjalcev na terenu javnopravnih oseb, ki jih redno se jih obiskuje, z njimi se sodelujejo, da potem pripravljajo gradivo na vrednotenje in prevzemu arhiv. Ta del, pa recimo ta izobraževanja, ki jih si izvajamo, pač dokaj redno tudi so
smo jih predstavili zdaj trenutno no, na, ta, na te naše spletne nove portale. Pač portale ja. Ja, preko tega Zooma se zdaj ta izvajajo, ampak upam, da bomo čim prej pravzaprav tudi prišli do tega neposrednega stika, ker nam je važno, no, da pravzaprav, ko izvajamo izobraževanje pri nas v arhivu, da tudi sami ti zaposleni, ki skrbijo pri teh javnopravnih osebah za dokumentarno gradivo, ki nastaja, da pridejo k nam in da tudi vidijo, kako zadeve pravzaprav morajo biti izročene in kako so kasneje dostopne, kar je pač ključna vloga potem tudi arhivov. Zdaj verjetno ste se morali vseeno malo bolj organizirati virtualno. Kje, Borut, naprimer, vas lahko še spremljamo? Bolj ste zdaj namreč upeti v ta družbena omrežja, ne? Ja, to je tudi en tak majhen delček te naše dejavnosti, tu pravzaprav kar sam malo skrbim, pa objavljamo tudi neke zadeve vezane na naše arhivsko gradivo, ki ga hranimo in kasneje pravzaprav neko aktualizacijo razmer. Tudi upeljali smo preko že tej prvi korona tej pravzaprav že več kot pred letom dni smo novo spletno stran izpostavili, ki je prilagojena tudi ranljivim skupinam, znotraj tega delujejo tudi določeni portali, izpostavili smo tudi en portal virtualni.zac, kjer bomo zdaj tudi naprej te naše razstave, ki so del naše dejavnosti, pravzaprav tudi na ta način omogočali jih v pogled, tako da z ene strani je ta zadeva taka, da bodo hkrati te virtualne razstave služile ne zgolj tem časom, ampak na nek način tudi bodo arhivirane razstave v bistvu na nek način na pregledno. Spletu, ja, pregledno bo ta zadeve tako. Tako da kar nekaj, no, pravzaprav je tega komuniciranja preko temu širše gledano sveta, digitalizacije in tudi pravzaprav tudi tega skeniranja dokumentov in tega je vedno, vedno več, nekaj jasno za stranke, ki prosijo za vpogled v dokumentacijo, jih pravzaprav, če to ustreza ne, tistemu postopku in največ kot ja, ne, da pravzaprav zagotovimo jim kar sken in digitalizat, ki ga kasneje posredujemo in oni pol kasneje to uporabijo, ne, uporabijo ja, kot v različnih želijo, postopkih. Ja. Zanimivo, ampak je pa ta situacija bila nekako, da smo ljudje še bolj začeli uporabljati splet in podobne stvari, kar je dejansko tudi nek način nek kanal, ki pride še bolj do ljudi. To nam pravzaprav mogoče, tako, lažje. Borut, kljub temu, da so časi mogoče malo negotovi, da ne vemo niti kako bo čez en teden združeni z razstavami, z javnimi prireditvami konec koncev, pa imate v zgodovinskem arhivu Celje kar lušten plan v prvem poletnem mesecu. Kar nekaj stvari se bo pri vas dogajalo. Najprej, povej mi, katere so to in potem, kako jih boste izpeljali. No, imate verjetno plan B, pa C, pa še naprej, ne? Ja, pravzaprav je kar nekaj. No. Sej zadeve se pravzaprav že zdaj kar zelo odvijajo. Na nek način je tudi ena taka situacija, zdaj, da lahko marsikaj napoveva. Ja. Dosti zadev je pripravljenih tam do tretjine, polovice, že skoraj smo v zadnji fazi z eno razstavo. Bomo sicer še spremljali sproti, ne? Ja, ampak samo upam, malo nam dej kakšno vejico. Se pravi, ja, kar nekaj projektov. No, se smo prej omenjala ne, to zadevo, ki je vezana na naše pridobivanje gradiva, ki je pravzaprav zdaj tudi en del te najbolj skrite dejavnosti na nek način, ki pravzaprav se ne kaže vedno, vedno pač v prvi, se pravi v prvem tem na nek način kadru. Pomemben del te naše dejavnosti pa je ob hrambi, se pravi tudi predstavljanje nekega potencijala, ki ga nosi arhivsko gradivo. In to pravzaprav na nek način poskušamo vedno bolj uravnotežiti, ker nam ena stvar z drugo se dopolnjuje. Tako da zdaj pripravljamo kar nekaj takih projektov, ki bodo pravzaprav tudi navzven pokazali. Ne? Se pravi, jaz rečem temu, da širimo pač delovanje arhiva zunaj zidov. Naša institucija se pravi ne zgolj zato, da ljudje pridejo k nam in iščejo k nam, ampak da se predstavljamo tudi pravzaprav kot za zdaj že skoraj 10 let tudi na razstavah, ki so kot zasnovane kot ulične razstave, ki so se pokazali kot izredno že prej, pravzaprav kot izredno učinkovite, zdaj pa sploh, no, pravzaprav smo predstavili te zadeve, ki bi bile poprej recimo mišljene na razstava v notrnih prostorih arhiva, še vedno je namreč na ogled razstava lanska Memento Mori, smrt in odnos do nje skozi arhivsko gradivo, ker pravzaprav tudi ni na nek način bila nikoli obiskana na ta večji način, ta klasičen način. Tako da zdaj naslednje razstave pripravljamo kot panojske razstave, ki bodo zunaj postavljene in pravzaprav že takoj po prvomajskih praznikih načrtujemo, ne bom rekel zdaj temu odprti, ampak nekako ta koncept sem si tudi tako nekako zamislil, da ljudem ena razstava kar pade, na nek način z neba, se z njo soočijo in potem začnejo pravzaprav malo raziskovati, tako da imamo en lušen projekt, letos vemo, da je Ipavčevo leto razglašeno
In bomo v razstavi pač v Šentjurju, ne, ki je pravzaprav najbolj se poistovetil s to družino Ipavcev, predstavili razstavo z naslovom, s citatom, to je krasna obitelj ti Ipavci. Yeah. Ipavci, no, tako, jaz sem pač Primorci, mi ta zadeva malo uide, kjer bomo pravzaprav skozi portrete štirih izpostavljenih likov, Franca, Gustava, Benjamina in Josipa Ipavca, predstavili predvsem to bogato arhivsko gradivo, ki ga hranimo. Namreč smo ena inštitucija, ki hrani prvovrstno gradivo, ki se tiče te pač družine, pravzaprav ena temeljnih pravzadov zadev, tako da bomo predstavili z naših fondov pravnih, pravosodnih fondov iz različnih provenjenc, predvsem pa iz tega fonda, ki smo ga v zadnjih letih pridobili skozi sodelovanje s profesorjem doktorjem Igorjem Gardino, ker smo dobili kar nekaj tega zanimivega gradiva, ki ga bomo zdaj pravzaprav prvič, mnogo tega bo pravzaprav prvič pokazano in bo pravzaprav se bodo Ipavci skozi to perspektivo arhiva, arhivskega gradiva predstavili, ne, skozi zunanjo razstavo, tako da v sredini nekako, v sredini maja, pa računamo tudi, da izide že publikacija, tako da bi takrat vas povabili pa absolutno, pridemo, zadeve recimo še bolj povedali, ne, in, ja, in jih prikazali. Ja. Super. Plani torej so, Borut, za zgodovinski arhiv Celje, pridno ste delali skozi vse te čase, čudne čase, lahko zdaj že rečemo, se smo že eno leto ja. V tem malenkost drugačnem življenju, ampak vendarle, zgodovina se ne konča, a ne, s kakšno situacijo, s takšno, podobno. Ne, še vedno, način, še vedno se piše vsak dan. In jo kreiramo, ne? Tako, tudi tako. Na nek način mi dva zdaj pravzaprav ja. Skozi neko podobo, pravzaprav tudi na nek način poskušava ustvarjati nek pogled. Ne, so mogoče zdaj, kot ravno imam tukaj zdaj v tem času epidemije, epidemije so se dogajale v svetu, nekateri imajo celo časovno neko zaporedje, kako so se odvijale. Je bilo zdaj mogoče kaj več iskanja v tem smislu, mogoče, če imaš kakšen podatek? Ja, to pa tam, no. Na nek način, ravno zaradi tega, ker raziskovalci niso mogli. Jaz sem zdaj to opažal, bolje šlo za recikliranje, ker sem tudi sam zgodovinar, ko vidim, pravzaprav, kako te zadeve objave potekajo v zvezi z epidemijami, vidim, da so pravzaprav se zdaj izpostavili določeni zgodovinari, ki so te zadeve opisovali, tudi zgodovinarke, bom rekel, da bi pa posebej pravzaprav prihali raziskovati v arhiv te zadeve, ne? Jasno iz tega konec koncev, verjetno razloga. Nekih podatkov tudi ja, na pravzaprav območju, bi se ne? Bolj vidlo in tako bo tudi danes vidno, ne? Če pravzaprav se skupaj zdaj zapakirava. Pravzaprav bo iz tega gradiva, ki ga bomo mi prevzeli, ja. Ne? Pravzaprav vidno to, te posledice. Ne? Kaj, tako da na enak način pravzaprav lahko tudi vidimo mi, recimo najbolj znana epidemija izpostavljanja, je bila ta epidemija španske gripe, takoj po prvi svetovni vojni, tako da iz teh posledic, iz enih slik, recimo enkrat sem med to epidemijo, že v tem drugem valu, objavil na spletni strani eno poročilo Brežiške bolnice. Ne? Tudi mi pokrivamo to področje celo, tudi Posavje dol, ne? Z arhivskim gradivom je bilo zanimivo, pozaprav poročilo, kronika Brežiške bolnišnice, kjer so bili navedeni ti podatki, koliko recimo je ljudi obolelih in koliko je ljudi umrlih od španske gripe. Tako da ti podatki se bodo tudi vezano na sedanjo situacijo, čez 20, 30, 40 let, tudi kasneje pravzaprav prenesli arhiv in bodo na nek način dostopni raziskovalcem. Tako, zgodovino je nekaj, kar je najboljša učiteljica, ne, kar nas uči, kot si pomenil, ne, vsak dan jo ustvarjamo tudi mi. Borut, hvala lepa za tale pogovor, sej zdaj imamo bolj sproščene pogovore in prav je, da je temu tako, absolutno pa vse informacije dobimo na vaši spletni strani preko družabnih omrežij, pridemo pa, ko boste imeli dogodke, absolutno tudi pogledati in še kaj povprašati, pocukati za rokav malo, no, super, dejansko, da spremljamo tudi delo zgodovinskega arhiva Celje, ki je izjemno pomembno in hvala lepa tudi za to sej tudi v preteklem letu se vam je mestna občina Celje s priznanjem oziroma z grbom tudi zahvalila za to res dobro delo. Ja. Lepo je to pravzaprav, ja, ko pravzaprav vidiš ta odziv. Bi se pa res zahvalil tudi za to povabilo v tole oddajo in spet mogoče res povabil, da v dveh naslednjih, predvsem v juniju mesecu, bomo mi dosti stopili bolj na plano, ker je v sredini tisti drugi teden junija tudi Mednarodni dan arhivov. Ja. Za takrat pripravljamo tudi na dva taka zelo lušna projekta, aktualna projekta, ki bo ta pač predstavljena
ampak ne za enkrat ostane to malce skrivnosti. Malo je pa treba biti zavito v tančico skrivnosti. Borut, hvala lepa še enkrat za tale obisk, ostanite zdravi, cela ekipa Zgodovinskega arhiva Celje in torej, kot rečeno, kmalo spet na svidenje. Hvala. Srečno. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse upise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Potrebujete darilo, a nimate ideje? Za rojstni dan? Desetak. Za posebne priložnosti? Desetak. Darilni bon, ki izpolni vse želje. 5 nakupovalnih središč, 450 trgovin, 1 darilni bon. Tudi vas zanima, kako z elektriko do ugodnejših nakupov na spletu? Imamo rešitev za vas. Predstavljamo vam ECE Bonus. Program zvestobe brez članstva. Zbiranja točk in dodatnih obveznosti. S plačilom računa za elektriko vsak mesec pridobite dobro imetje v evrih, ki ga lahko kadarkoli unovčite pri nakupu v spletni trgovini ECE Shop. Če ste gospodinski kupec elektrike pri ECE, boste vsak mesec na svojem računu za elektriko prejeli ECE bonus. Višina mesečnega bonusa je odvisna od pogodbe o dobavi elektrike, od načina plačevanja in od načina dostave računa. Bonus je višji, če vam ECE poleg elektrike dobavlja tudi zemeljski plin. Začetni in mesečni bonusi se seštevajo. Kako pa unovčite ECE bonus? Preprosto. Vse, kar potrebujete, je račun za elektriko in dostop do interneta. S podatki iz računa se registrirate v spletno trgovino ECE Shop. Vaš bonus lahko unovčite pri vsakem nakupu nad 300 evrov. ECE Shop vam omogoča brezplačno dostavo za vsak nakup. Kupci energentov ECE pa imajo možnost plačila na obroke. Jaz sem navdušena, verjamem, da ste tudi vi. Obiščite ece.si za več informacij. Dom je tam, kjer je srce, kjer se začnejo ljubezen, upanje in sanje. Je zibovka dragocenih trenutkov, ki nas spremljajo skozi življenje. Naj tako tudi ostane. Grave. Zavarovanje za vaš dom.
Takole, no mi pa gremo pogledat, kaj počnejo prostovoljci oziroma kako so se jim v Celjskem mladinskem centru zahvalili na tradicionalnem festivalu prostovoljstva. Kolega Uroš Urlep pove več. Informacijska točka Evropa Direkt Savinska, ki deluje v okviru Celjskega mladinskega centra, je v sodelovanju z mestno občino Celje že 16. zapovrstjo organizirala festival prostovoljstva. Letošnja razglasitev je potekala precej drugače kot v preteklih letih. Ja, drugače kot smo vajeni, ampak vseeno dobrodošlo, ker je bilo več prostovoljcev kot pretekla leta, 33 skupnih prijav in komisija je imela veliko dela izbrati naziv najprostovoljcev v 5 starostnih kategorijah, zato smo jih podelili kar 9. Mislim, da so festivali prostovoljstva in pomembni, ker spodbujajo in krepijo prostovoljstvo v lokalni skupnosti. In ja, žal smo v situaciji, ko postaja prostovoljstvo potrebna vrednota, ki jo je treba krepiti v družbi. Največja zastopanost je bila v drugi in tretji kategoriji. Se pravi med 16 in 19 let ter med 20 in 30 let. Kar nas seveda navdaja z veseljem, kar pomeni, da je čedalje več nominiracev prav med mladimi. In to je pomembno, saj kot že omenjeno, ne, govori o tem, da se vrednota prostovoljstva krepi in potrebno je začeti že pri mladih nogah. Najprostovoljka v prvi starostni kategoriji je postala Neža Flis, v drugi sta to Dominik Klezin in Zoja Čepin, v tretji pa Nina Ocvirk in Damjan Gorjanc. V četrti starostni skupini od 30 do 60 let so najprostovoljci postali Niko Korenjak, Urška Kajtner in Alojzija Guček, v peti pa Zinka Jazbec. Jaz sem že prostovoljka od leta 1977, z veseljem opravljam to delo in sem res vesela, če usrečim starejšega človeka, ki se počuti prijetega in da se z njim pogovarjaš in to imam v duši svoje veselje. Zinka Jazbec je že 44 let predana prostovoljstvu. In kdo jo je pred več kot 40 leti navdušil, da je postala prostovoljka? Navdušila me je pa pokojna gospa Šeruga Majda, ko me je prišla domov prosi, da naj prijem na Rdeč križ in tako sem začela sodelovati in se še danes pri Rdečem križu z veseljem opravljam to delo in tudi v času korona krize sem poklicala, ko nisem smel nikamor, poklicala ljudi in se z njimi pogovorila po telefonu, ki so bili zelo veseli in jaz imam tudi eno osebno zadoščenje, da sem lahko z njimi se pogovarjala. Festivali prostovoljstva so pomembni, saj krepijo prostovoljstvo v lokalnih skupnostih. V zadnjih nekaj letih pa se zdi, da prostovoljstvo krpa luknje sistema. Žal je temu res tako, ampak mislim, da tudi če bi sistem uravnaval stvari tako bi bilo potrebno, bi prostovoljstvo še vedno živelo, ker izhaja iz notranje motivacije in motivacija tega, da pomagamo sočloveku. Na festivalu prostovoljstva vsako leto sodeluje tudi mestna občina Celje. Imenu mestne občine Celje iskrena zahvala vsem prostovoljkam in prostovoljcem, ki delajo naše mesto lepše, za življenje bolj čuteče in seveda prijazne. Predvsem tistim, ki so pomoči v teh težkih trenutkih najbolj potrebni. Ta dan je vedno lep in čudovit dan in na ta dan smo v Celju še toliko bolj ponosni na naše občane, na naše prostovoljce in prostovoljke. Seveda je v zadnjem letu, v tem turbulentnem, negotovem času, bilo še toliko bolj pomembno. Izkazalo se je, da so prostovoljci še toliko bolj pomembni v našem življenju. Izkazalo se je, da jih imamo veliko, na kar smo resnično ponosni in veseli, da živimo v takem mestu s tako srčnimi, predanimi, delovnimi ljudmi. Letošnji dogodek je zaradi trenutnih razmer potekal virtualno, v živo, na kanalih Infopentlja ter Celjskega mladinskega centra. Kot zadnja rubrika današnje tedenske izdaje pa upravna enota Celje. Gremo na obisk k načelniku upravne enote Celje, z nami je Damjan Vrečko. Ali je možna upravna overitev podpisa na posojilnih pogodbah med fizičnimi osebami in kakšna je njena dokazna moč v primeru postopka na sodišču? Na upravni enoti lahko upravite upravno overitev podpisa. Upravne overitve so praviloma namenjene uporabi v upravnih postopkih. Ali je za izdelavo igrišča za odbojko na Mivki potrebno kakšno posebno dovoljenje? Ga je mogoče postaviti na kmetijskem zemljišču?
Po uredbi o razvrščanju objektov spada igrišče za odbojko med športna igrišča, igrišča za športe na prostem s klasifikacijo 24-110. Glede na površino igrišča lahko spada takšno igrišče med enostavne objekta, če znaša površina do 100 kvadratnih metrov, brez grajenih tribun. Lahko spada med nezahtevne objekte, če znaša površina do 1000 kvadratnih metrov, brez grajenih tribun. Lahko pa se uvrsti med manj zahtevne objekte, če znaša površina nad 1000 kvadratnih metrov do 5000 kvadratnih metrov. Lahko pa sodi tudi med zahtevne objekte, če znaša površina nad 5000 kvadratnih metrov z nepokritimi grajenimi tribunami, ki nimajo narave stavbe, za 5000 obiskovalcev in več. Enostaven objekt, kot vemo, se lahko gradi brez gradbenega dovoljenja. Za nezahteven objekt je potrebno imeti pravnomočno gradbeno dovoljenje za gradnjo nezahtevnega objekta, ki ga izda pristojni upravni organ na podlagi dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja za nezahtevne objekte. V teh primerih pravimo, da gre za pridobitev gradbenega dovoljenja, torej pri nezahtevnih objektih pod milejšimi, torej manj zahtevnimi pogoji, kot je to v primerih, ko gre za pridobitev klasičnega gradbenega dovoljenja. Manj zahteven in zahteven objekt se lahko gradita na podlagi pravnomočnega gradbenega dovoljenja, ki ga izda pristojni upravni organ na podlagi dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja. Torej, v teh primerih pa gre za tako imenovano klasično gradbeno dovoljenje. Investitor mora pred pričetkom gradnje objekta, ki se gradi na podlagi gradbenega dovoljenja, pri pristojnem organu prijaviti začetek gradnje. Glede na to, da gradnja objekta, če je zanjo treba pridobiti gradbeno dovoljenje, kot tudi v primeru, če gradbenega dovoljenja ni potrebno pridobiti, v vseh teh primerih posebej poudarjamo, pa takšna gradnja ne sme biti v nasprotju s prostorskimi izvedbenimi akti pristojne lokalne skupnosti, zato posebej predlagam, da na pristojni občini vedno najprej preverite, če je gradnja kakršnega koli, torej tudi tovrstnega objekta na predvidenem zemljišču mogoča in pod kakšnimi pogoji. Toliko v današnji tedenski izdaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Se vidimo in slišimo spet prihodnjo sredo. Do takrat pa pazite nase, ostanite zdravi in bodite z nami. Srečno!